Pogled v nebo je tokrat pomenil slab obet. Naljuk je zaznamoval nedeljsko popoldne v Mariboru, je občutno poslabšal pogoje za igro in nogometašem Triglava povečal možnosti za presenečenje. Da se obeta tekma, v kateri je vse mogoče, so gostje napovedali, ko so imeli prvo priložnost na razmočenem igrišču ob poskusu Nukiča, je z uspešnim posredovanjem odpravil nevarnost Rajčević. Igra se je hitro prenesla pred kazenski prostor Kranjčanov, ki so se osredotočali na obrambno postavitev s protinapadi. V težkih razmerah se je splačalo posegati po hitrem zaključevanju napadov, s čim več poskusi proti golu. Tako se ni obotavljal Tavares pri prostem strelu, vratar Curanović je z nekaj težavami odbil v kot. V naslednji akciji je imel tudi nekaj sreče, Črnic je z 18 metrov skušal spretno zadeti, toda žoga je oplazila vratnico. Za 1-1 v vratnicah je nato poskrbel Šturm in po dveh dotikih z okvirjem je bil čas, da se zatrese tudi mreža, nasprotno od pričakovanj pa so se prvi veselili gostje s precejšnjo naklonjenostjo sreče. V gneči pred mariborskim golom so uspeli spraviti žogo v mrežo, tako da je ob udarcu Majcna zadela Arhusa in se odbila čez golovo črto. Toda sledil je najboljši možni odgovor z ekspresnim izenačenjem. Filipović je spravil žogo do Hotića, ki je ob nadaljevanju vključevanja obetavnih mladincev po treh nastopih v prejšnji prvič v tej sezoni dobil priložnost v članskem moštvu. Predstavil se je za asistenco Tavaresu in kapetan je po uporabni podaji prefinjeno dvignil žogo čez vratarja za 1-1. Po izenačenju vijoličasta četa takoj do priložnosti za vodstvo, a je vratar Triglava uspel ustaviti poskus Mendija. Ko je Mendi zadel, pa se oglasil sodnik in razveljavil gol zaradi ofsajda. Boj v dežju, poglavje številka 2, tudi v drugem polčasu živahno dogajanje, znova brez kančka zunanje pomoči za domačo ekipo. 18-letni Hotić je v letošnjem krstnem nastopu po asistenci skoraj dosegel še gol, prišel do soočenja z vratarjem, toda Curanović je postal zmagovalec dvoboja. V naslednji obetavni situaciji se je znašel pred gostujočim golom Mendy, avtor hat-trika med tednom v Domžalah, ki pa tokrat kljub trudu ni uspel nadaljevati učinkovite serije. Obrambno usmerjeni gostje so vmes mariborske napade prekinili s poskusom Nukiča, ki ga je z uspešnim posredovanjem ustavil Handanović. In potem šokantna končnica. Med zaključnimi naleti se z mariborske strani poskušalo na različne načine, toda status junaka si je prilastil vratar Curanović. Cvijanović ob zadnji priložnosti za preobrat v vlogi izvajalca prostega strela žoga proti desnem kotu, toda tja je poletel vratar Curanović. Sodniki so označili, da se bo igralo še 3 minute, a ni ostalo pri 1-1. Tik pred iztekom igralnega časa gol za Triglav po prekinitvi. Prosti strel z leve strani je izvajal Nukić in v skoku najspretnejši Redžić. Za presenečenje v Ljudskem vrtu za prvo zmago moštva iz Kranja po seriji porazov. Po nedelji v Celju je za zasedbo vijoličastem spet bila usodna zadnja minuta sodniškega podaljška. Mi smo šli v tekmo, lahko mislimo, bili smo od nas čakali nasprotniki, ki so zelo, zelo motivirani, ki se proti Mariboru radi dokazujejo. Enostavno v tem zaključku tekme smo preveč površni v sami koncentraciji. Enostavno smo bili dvakrat kaznovani in tukaj vidim razlog za ta dva poraza. Vzroke za nepričakovan poraz proti ekipi, ki je posegla po pričakovanem receptu, je skušal razčleniti tudi kapetan.
trener je že rekel prej, on bo stojil zadje i samo dolga žoga ali kontranapad. I to se zgodilo. I tudi teren ni pomagao, ker naša ekipa zna podaja žoga i pasiranje. I to nije bilo danes na tekmu i to malo težava, ampak mi počakamo na sljedna tekma četvrtek, bo boljši teren da lako igramo boljše. Energijo za četrtek, za tekmo posebnega pomena z možnostjo zgodovinskega podviga v Evropski ligi, pa bo zdaj treba poiskati na drugačnih temeljih. Ja, tudi pri nas je v slačilnici vladala ta miselnost, da se napolnimo s to dodatno energijo, da tekmo zmagamo, da bo še večja energija prisotna pri gledalcih, žal se nam ni išlo. Potrebno je iti naprej, dvigniti glave, nič ni izgubljenega. Verjamem, da se bo ta ekipa zbrala in da bomo že dobri.